danes v Pomurskem dnevniku. Stavka v Soboškem vrtcu. Podrobnosti kriminalistične preiskave. Pripravljajo skupinsko tožbo. Pridelava sladkorne pese. Vreme jutri večinoma oblačno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Danes je potekala splošna stavka javnega sektorja, ki so jo pred vladno palačo v Ljubljani pospremili še s protestnim shodom. Stavko je za danes napovedalo okoli 20 sindikatov po Sloveniji, med njimi tudi sindikat vzgoje, izobraževanja in raziskovalne dejavnosti Vir, v katerega so vključeni tudi nekateri zaposleni v Soboškem vrtcu, ki se je pridružil stavki. Med 25 vzgojno-izobraževalnimi ustanovami v Sloveniji, kjer je danes potekala stavka, je tudi vrtec Murska Sobota. Eden izmed naših sindikatov se je danes pridružil stavke. S tem pa moram povedati, da je tudi drugi sindikat, se pravi SVIS, se je priključil danes in 14. ko napoveduje stavko SVIS, naš sindikat oziroma naši delavci ne bodo stavkali. Na dan današnje stavke je ravnateljica dala navodila, da sprejmemo vse otroke, ki jih starši pripeljejo vrtec. Starši so bili seznanjeni, da pač če nujno rabijo varstvo, potem da se otrokom, ki pridejo v vrtec, nudi varstvo, nega, potem tudi prehrana se jim ponudi, pa vse dejavnosti se izvajajo, ki so potrebne za varnost in zaščito otrok in seveda tudi premoženja. Vrtec Murska Sobota v vseh enotah obiskuje okrog 700 otrok, danes jih je v vrtcu bilo le okrog 200. Moram povedati, da verjetno so se starši odločili pa dali podporo našim strokovnim, našim delavcem vrtca. Je v vrtcu, samem vrtcu, kot sem preverila, kar precej manj otrok. V sindikatu delavcev vzgojni, izobraževalni in raziskovalni dejavnosti Slovenije zahtevajo, da se prizna njihov status in da jih vlada Republike Slovenije neha poniževati. Zahtevamo in vzeli si bomo pravico do dostojnega plačila za vse, so zapisali v izjavi za medije. Stavkajoči delavci so sicer strani sindikata dobili navodilo, da so v času stavke na delovnem mestu. Tisti, ki ne delajo z otroki, delajo 8 ur, ostali pa vse tako po normativu, kot je predpisano. In če se da se izvajajo dela, ki jih v času prisotnosti otrok ne morejo, to se pravi je urejanje kabinetov, mogoče kakšno generalno čiščenje, ki je tisto, kar delajo strokovni delavci. V glavnem delajo se druga dela. Iz sindikata Vir še sporočajo, da je nedopustno, da se za povečanje plač tistim najbolje plačanim in funkcionarjem denar vedno najde. Medtem, ko se za ostale trdi, da bi za ureditev krivic, ki so jih deležni, preostali javni uslužbenci prišlo do kolapsa družbe. Soboški policisti so predstavili podrobnosti velike kriminalistične preiskave. Poglejmo. Ja, kriminalisti policijske uprave Murska Sobota in kriminalisti policijske uprave Novo mesto so dne 23. januarja izvedli obsežne preiskave z področja gospodarske kriminalitete na območju celotne Republike Slovenije. Preiskave so bile izvedene na podlagi sodnih odredb pristojnega sodišča. Zadevo je usmerilo specializirano državno tožilstvo in pa državno tožilstvo iz Krškega. Istočasno smo izvedli tudi hišne preiskave v tujini na podlagi sodno pridobljenih odredb naših sodišč, ki so bile v okviru mednarodne pravne pomoči odstopljene drugim državam. In sicer eno v Avstriji in pa 8 na Hrvaškem. Na območju Republike Slovenije smo izvedli na območju policijske uprave Murska Sobota na 5 lokacijah 5 hišnih preiskav, na območju policijske uprave Novo mesto so bile izvedene 4 hišne preiskave, na območju policijske uprave Ljubljana in pa policijske uprave Koper pa po 2. Med preiskavami so bili zaseženi predmeti, ki se morajo po kazenskem postopku zeti in utegnejo biti dokaz v kazenskem postopku. V predmetni zadevi gre za sum kaznivega dejanja davčnih zatajitev in z njo povezanih ostalih kaznivih dejanj. V predmetni zadevi tudi ni bila nobena oseba pridržana, kazenske ovadbe bodo podane naknadno, moram pa povedati, da je celotno zadevo usmerjeno Eurojust in pa Europol.
V tej zadevi lahko omenim tudi še, da zadeve bodo potekale še v smislu zbiranja obvestil na daljem postopku naprej, intenzivno, v sodelovanju z drugimi pristojnimi državnimi organi iz Republike Slovenije in pa iz Republike Tujine. Se spomnite podjetja Lucky Luka, ki je bilo večletni upravitelj Mursko-Soboškega drsališča? Uslužbenci podjetja so preko Facebooka sprožili pravo gonjo proti lastniku, ki jih je, kot so zapisali sami, prevaral na večjih področjih. Podjetje Lucky Luka, katerega direktor je Luka Klasinc, je že nekaj let na slabem glasu. Pred časom je bil vključen tudi v bizarno zgodbo o izginulem kamniškem drsališču. To je namreč po prodaji izginilo, nato pa se čudežno ponovno pojavilo v skladišču omenjenega podjetja. Delovanje podjetja smo dodobra lahko spoznali tudi v Murski Soboti. Več let je namreč Lucky Luka skrbel za soboško drsališče, za seboj pa puščal kupe odpadkov, ki se mu jih še dolgo po določenih rokih ni mudilo in ni zahotelo pospraviti. Že takrat so na neurejene razmere in plačilno nedisciplino ter razne prevare opozarjali študentje. Nekateri od njih plačila niso dobili v celoti, spet drugi niso dobili niti evra. V podjetju so te navedbe seveda zanikali, toda glede na nove obtožbe je bolj kot nejasno, da so v podjetju vešči takšnih in drugačnih prevar. Uslužbenci Lucky Luka smo stopili skupaj in pozivamo vse, ki so vseh letih netransparentnega in neprofesionalnega poslovanja Luke Klasinca bili deležni kakršnekoli poslovne prevare, tako finančne kot delovne, da se zglasijo na mail ustavimo@luka@gmail.com, kjer se bodo zbrale prijave in pripravila skupinska tožba. So zapisali, zanimivo, kar na Facebook strani podjetja. Združenje pridelovalcev sladkorne pese Slovenije in zadruga kooperativa Kristal sta pred dnevi v Murski Soboti predstavila možnosti za letošnjo pridelavo sladkorne pese. Zanimanje za sladkorno peso narašča, saj so jo lani pridelali na 75 hektarjih, za letos pa imajo podpisane pogodbe s 55 kmeti za pridelavo na 100 hektarjih, želijo pa jo vsaj na 150 hektarjih. Slovenski kmetje so namreč po 11 letih prepovedi lani spet začeli pridelovati sladkorno peso, potem ko je Evropska unija 1. Oktobra lani ukinila kvote in minimalne cene za njeno pridelavo. 35 pridelovalcev je pridelalo 4500 ton pese, poprečno skoraj 60 ton na hektar, za tono pa so dobili 36 evrov, piše STA. Letošnja cena bo 33 evrov za tono pese, 16% vsebnostjo sladkorja, s tem, da se cena ob povečanem sladkorju dviga hitreje kot lani. Kot pravijo v zadrugi in združenju, bo s pravilnim pristopom mogoče doseči lansko ceno. V Sloveniji pridelano peso so lani predelali v hrvaški tovarni Viro iz Virovitice, pri čemer sta bili zadovoljni obe strani, zato so se odločili za nadaljne sodelovanje. Cilj slovenskih pridelovalcev je pridelava na 1000 hektarjih, glede na naše razmere pa bi bil optimalni pridelek 70 ton pese na hektar pri 17% vsebnosti sladkorja. Sicer pa ima sladkorna pesa po ugotovitvah udeležencev srečanja dobre možnosti, da spet postane pomembna poljščina. Saj je zanimiva dohodkovno, odlično se vključuje v kolobar, obenem pa najbolje prenaša posledice podnebnih sprememb oziroma vremenske nevšečnosti. Šest občin z območja upravne enote Lenart je še za 15 let podaljšalo koncesijsko pogodbo za ravnanje z odpadki z družbo Saubermacher, največjim zasebnim podjetjem, ki se v Sloveniji ukvarja z zbiranjem in obdelavo odpadkov, ter pomurskim javnim podjetjem Center za ravnanje z odpadki Puconci Cerop. S podpisom nove pogodbe so se pogodbene partnerice občine Lenart, Benedikt, Sveta Ana, Cerkvenjak, Sveta Trojica in Sveti Juri v Slovenskih Goricah zavezale k nadaljevanju partnerstva na področju zbiranja, obdelave in odvoza odpadkov v skladu z okoljskimi predpisi. Šest slovensko-goriških občin je aprila 2016 objavilo javni razpis po postopku konkurenčnega dialoga za podelitev koncesije za upravljanje obveznih lokalnih gospodarskih javnih služb, zbiranje določenih vrst komunalnih odpadkov, obdelave določenih vrst komunalnih odpadkov in odlaganje ostankov predelave ali odstranjevanja komunalnih odpadkov. Po izvedenem javnem razpisu sta bila za izvajanje omenjenih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja za novo 15-letno obdobje kot koncesionarja izbrana Saubermacher in Puconski Cerop.
Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo o piramidni schemi, kateri so nasedli tudi številni Pomurci. Več preberite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo oblačnost od zahoda naraščala, nekaj sonca bo še na severu in vzhodu države. Krepil se bo jugozahodni veter. Kakšno vreme nas čaka v prihodnjih dneh pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 8 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko, Murski Soboti in Radencih namerili 3 stopinje, v Lendavi pa 2 stopinji več. Jutri bo oblačnost od zahoda naraščala, nekaj sonca bo še na severu in vzhodu države. Krepil se bo jugozahodni veter. Predvsem v hribovitih krajih zahodne Slovenije bo popoldne začelo rahlo deževati. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 2 stopinji pod ničlo, dnevne pa se bodo povzpele do 8 stopinj. V petek in soboto bo pretežno oblačno, v soboto na vzhodu občasno tudi delno jasno. Ponekod v zahodni polovici Slovenije bo občasno rahlo deževalo. V petek bo še pihal jugozahodnik. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 2 in 5 stopinjami, dnevne pa med 8 in 14 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin najdete na naši spletni strani. Nasvidenje do jutri.